Zdaj se je začel dogajati, da nekateri glasbeniki v Sloveniji boostajo svoje oglede na YouTube, to pa boostajo z prikaznimi oglasi. Ja. To pa v bistvu ti boš zdaj gledal moj spot in boš videl, ne vem, od enega XY artista, spot se bo pokazal za 7 sekund in tudi če boš, ali pa 5, tudi če boš skenslil, njemu se boš te ogled zaradi tega, ker ti ga je YouTube usilil in temu se reče prikaz. In veliko folka to dela in tudi men so se pač ponudili različne agencije v Sloveniji, a bi pač to naredil in sem jaz rekel, ne bi rad tega delu lih zaradi tega, ker mene zanima realno, koliko organsko, me folka organsko spremlja in posluša in na YouTubeu in na Instagramu in vse. In čeprav bi lepo bilo imeti 100 tisoč followerjev na Instagramu, namest 90 tisoč, nisem nikoli bil to, kako bi rekel, fake.